Lepo pozdravljeni na današnjem potopisnem predavanju. Moje ime je Izidor Furjan, sicer vodnik, planinski turistični lastnik agencije Easy Mania. In vam bom danes predstavil en spon na Pik Lenin, ki sem ga opravil nekje 10 let nazaj. To je bil čisto individualni spon, torej sem šel čisto sam in bil tudi prepuščen sam sebi. Tako da bomo danes šli malo skozi fotografije. Če ima kdo kakšno vprašanje vezano na spon, ali pa odgovor na moje vprašanje, pa seveda lahko pišete spodaj v sam komentar. Tako da najprej vas lahko mogoče razočaram, da takrat nekako ni bilo osvojeno priti na vrh, ampak bomo vseeno predstavili mojo pot, praktično do grabena, to je nekoliko desno od tega samega vrha. Torej, kako je potekala moja pot, takrat Ljubljana, Istanbul, Biškek, torej Turkish Airlines. To so bili še časi, ko sem še tudi sam kupoval letalske karte pri agencijah, ker pač nisem imel takrat kreditnih kartice še. Čeprav sem vse sam našel, organiziral, ampak nekdaj pač mogel plačati, kupiti. In potem po pristanku v Biškeku, to je v Kirgiziji, tam me je pričakala lokalna agentka, preko katerih sem imel tudi recimo ta paket logistični za sam spon organiziran. Zdaj, v bistvu sem pa šel čisto sam, takrat v stilu Tomaža Humarja. Ko njega gledate, zgleda, da vse tako smešno lahko, ampak v bistvu ni tako lahko iti sam na neko tako pot, ampak vsaka šola seveda nekaj stane. V Biškeku me je pričakala agentka, me dala navodila, kako in kaj, dala novo karto in potem sem še letel iz Biškeka v Oš, to je pa na jugo same Kirgizije, tako na meji z Uzbekistanom. Če gremo še okoli, recimo bolj severno od Kirgizije, še Kazahstan, desno Kitajska, južno pa potem Tadžikistan in potem seveda še trebalo se od Oša peljati, to je bilo tudi enih 7 ur recimo vožnje do samega baznega tabora, praktično cel dan, zjutraj smo štartali pa potem praktično večer za večerjo smo prišli tja. Tako da ta v bistvu vrh Pik Lenin se nahaja praktično na meji z Tadžikistanom, je pa večino spolno opravljen iz kirgiške smeri. Tako da je mejni vrh, ampak jaz nekako bolj pravim, da je to Kirgiška gora, ampak lahko grete tudi iz tadžikistanske smeri na sam vrh. In potem po pristanku v Ošo, da je trebalo iti z lokalnim busekom, takrat sem bil edini tisti dan, ki sem šel v bazo, tako da sem bil potem tudi edini v tem vozilu, vidimo ogromno stvari, ki pač roma v samo bazo, torej nekatere so moje stvari, nekatere pa seveda za oskrbovanje. Tukaj vidimo tablo za Kimis, to je njihovo alkoholno mleko, oziroma to je v bistvu kobilje mleko, nekako zavreto, da ima alkohol in seveda to smo tudi na popoti nabavljali. Pa potem utrinki za same poti na jugo, mogoče južni del Kirgizije nekoliko bolj konzervativen, bolj tradicionalen kot pa severni del Kirgizije. In pa potem vidimo, to smo kupovala, tale Kimi z šoferjem, oziroma jaz ga takrat nisem ravno preveč pil, jaz sem ga sicer pil, ampak za mene recimo en deci tega Kimi za 2 je čisto dovolj, ker drugače se hitro pojavijo lahko kakšne prebavne težave. Ker pač za to pijačo mora biti evropejec, oziroma nekaj giz dokaj navajen, ker ima taki specifičen okus. In potem krenemo naprej. Seveda po poti je tukaj tak, da delujejo prevozi.org, tako da če nekdo po poti pomaha, mu pač ponavadi vozniki vstavijo in potem, ko nekdo izstopi, še da vozniku neko napetino, da ga peljal. Tukaj je v bistvu brez kakšnih aplikacij deluje prevozi normalno. Tukaj pa recimo šla še ena večja družina z nama, tako nismo imeli niti kam potem več niti sedeti ne stati. Ampak je potem rekel, da tukaj so pa že malo bolj agresivni, ker tu ni ravno prevoza vsaki dan in če ima nekdo jurto čisto tam pod Pik Leninom praktično, ko smo se že peljali tu recimo 2 uri po takšni cesti, je težko, da bo on dobil kakšen drugi prevoz. Tako da pač treba včasih nekateri deli tudi vsaki povrati takoj. Potem pa prečka se večkrat tudi kakšne hodovornike. Vem, da nekaterih delih je bilo tako, da že avtobus začelo, ko smo prečkali vodo, avtobus začelo nositi, ampak smo potem nekako prišli.
Ta bazni tabor, dobrih 3000 metrov, Ačiktaš se imenuje, kuhna, ki je pač naš kuhar pripravlja jedi. Takrat ni bilo neka gneča, jaz sem šel to v bistvu v avgusta, vzel sem se 5 tednov za sam vzpon, pa še malo prostega časa za raziskovanje Kirgizije, ki mi je pač takrat bila neka kljuba na seznamu, v jedilnicah, v jurti seveda. In pa potem dan kasneje pa je bilo tudi malenkost lepše vreme. In je bil čas za aklimatizacijo, tako da sem šel po neke vrste Čebulove doline, malo na graben. Zdaj, ni bilo nekega velikega cilja, tudi ni bilo tempa, ampak samo toliko, da človek lahko sam hodi malo. To so recimo njihova čebula, luk. Kakorkoli te čebule tudi na jedeh ogromno, ker pač pobirajo mislim, po okolici. In seveda recimo na juho to nas se sklaja ali pa v solatah je vedno na kakem rižu, tako da pač uporabijo tudi, bi rekel, naravne sestavine v pripravi kuhinje. Potem tisti dan sem se povzpel malenkost niže od Pik Petrovskega, nekje recimo do 4500, 4400, šel sem potem grebeno, tam, ko še ni bilo snega. Ker pač ni bilo za mene neki cilj, da bom zdaj osvajal vrhove, pa se je izpostavilo tam, ko ni treba, ker Pik Petrovskega je izpostavljen, mislim, en dan ali 2 dni pred mano sta dva taka zdrsnila dol, in pač tudi umrla. Zato sem rekel, brez veze, pa če grem sam, je boljše iti po tem pesku oziroma kamni skalah, ki nič ni praktično nevarno, razen mogoče, da se človek spotakne. In potem dan kasneje, jaz sem takrat dal nekatere stvari tudi za mule oziroma konje, da so mi stvari nesli gor, pa nekaj stvari pa sem seveda tudi sam nesel. Za sam vrh je da desni pa ki se malo bolj skalnato vidi, sam bazni tabor pa je v to malo dolinico notri na desno. V bistvu s te desne smeri, ki se vidi, se osvaja vrh. Da, če smo zdaj recimo tu v baznem taboru, gremo čez sedlo Potošestvenikov, to je sedlo popotnikov, ob ledeniku Lenina, oziroma tam je bolj taka morena, kar malo zoprno mogoče, do ABC, reče to Advanced Base Camp, torej višji bazni tabor, ki ima praktično vse ugodnosti nižjega tabora, torej imate kuhno, kuhano, polni penzion in podobno. Pa tudi postavljajo na šotore. Potem više pa recimo 4200 do 5400 je malo bolj, jaz pravim, da to najbolj nevarno. So velike razpoke, to bomo potem tudi videli. Potem nad 5400 je malenkost strmine in ponavadi se gre čez pik razdelnojo, ta tisti vrh nekje na 6150 metrov in potem se od razdelnoje spusti v sedlo. Tam je potem tabor in potem marsikdo oziroma večina tega četrtega tabora nima, ampak proba potem grebeno iti do vrha. Ta problematika grebena pa je seveda, da je to na meji med Tadžikistanom in Kirgizijo in tudi piha preko grebena. Ampak to ne piha 100, 200, 300, ampak piha ogromno. Torej, sedlo popotnikov, tako izgleda pot, ko malo zavije že notranjost. Potem proti sedlu seveda se malo bolj postavi v hrib, tako da je treba pač počasi iti, pa pač griz kolena. Pa potem vidimo tudi kakšne nosače oziroma druge popotnike, ki so bili. Da, avgusta takrat ni bilo neke gneče, ne vem točno zakaj ne, ampak nekateri pravijo, da mogoče julij boljši za sam vzpon na pik Lenin. Jaz sem šel takrat avgusta, avgusta so večje razpoke, pa pravijo, da malenkost nestabilnejše vreme. In ko pridete preko sedla popotnikov, se vam potem odpre pogled na Leninov ledenik in pa potem seveda moreno. Tak je bistvo, na desne smeri je stena pa pesek, da ko prečkate, da lahko se tudi kaj dol odkruši. Z leve strani pa seveda takšna morena celo pot. In potem se pride v Advanced Base Camp, on reče tudi Camp 1, torej višji bazni tabor, postavljeno šotore, zdaj pa je za dve osebi, ponavadi sem bil sam, imel pa sem tudi enkrat, dvakrat enega cimra, največ smo bila z enim Rusom, Vadimom, cimra, kar je bilo potem tudi fajn, da smo se lahko malo
pogovarjala. In potem seveda, ko so tam v baze, ni bilo neka gneča in potem jaz opazim enega dečka. Tak, znan mi je bil, govori mačarsko, pa ono, pa se mi zdi, da je to ta, ki ga jaz poznam. V bistvu, bila sva cimra v Bolgariji pol leta pred tem, in pač cimra sva bila praktično 6 mesecev, ampak on mene takrat ni prepoznal, res da pred tem tudi nekaj časa minilo. In on je bil takrat na kopenski poti iz Južne Koreje do Madžarske, ne. In potem je rekel, ja, zdaj sem bil v Kirgiziji, pa grem še malo proti Piklenina. Ampak pred tem človek nikoli ni planinaril, hodil v hribe. Vem, da takrat v Bolgariji, ko smo bila, on je bolj fitness hodil, tekel tam po igrišču, jaz sem pa hodil po hribih in me nekako ni razumel, tako da sem se mu tu kar malo smejal. Tako da sem bil res nekako, ono, nenavadno presenečen, ko ga srečam. In potem samega baznega tabora, če gremo malenko zvišje, na recimo 200 metrov, ta kaki dan kasneje, že vidimo sam vrh Pik Lenina, torej tale skalnati v sredini, nekoliko bolj levo. Potem pa spodaj vidimo tudi tako dolgo plazovino, ta plazovina pa je praktično od vrha do dol, jaz pravim nekaj 2 km dolgi plaz, kar je praktično pogubno, če te dobi v tej strani, pa tudi dosti je različnih razpok. Torej, če te že plaz ne zasuje, te še v kako razpoko nadvrže in te še sneg sam zasuje, sam vrh razdeljeno je pa desno. Tako da, če desno vidimo ta recimo 2 manjša nezredita vrha, to je recimo 6150, sam Lenin pa je 7100 pa levo. Tako da zgleda praktično sprehod od enega do drugega je pa 1000 metrov kar več. Ne samo tabor vidimo spodaj, obarvane so različne kočice, različne agencije imajo na drugih lokacijah točke, oziroma svoje šotore, svoje kuhinje, svojo logistiko. Tako da jaz sem potem šel, ne vem, tu na en vrhec, 4400 približno, toliko, da smo malo se razhodili. Ker zdaj, če se cel dan v baznem taboru nimaš kaj početi, lahko se malo pogovarjaš, imaš neke križanke, imaš knjige, ampak to je v bistvu, kot da si v neki izolaciji, pa nimaš kaj. In potem dan kasneje, dobro sem se počutil, in je bilo tudi zelo tako hitro napredovanje, pa sem šel potem proti 5400 metri. Zdaj, ker sem bil sam, sem vedel, da so tukaj velike razpoke, neko opremo sem imel, seveda pa, kaj ti pomaga oprema, če nimaš s kom se navezati, ne. In potem sem jaz tukaj preden, so prišla te, morena, seraki, pa potem zgoraj proti takim pravim ledeniškim razpokam, sem srečal eno skupino, to so bili te dečki iz Novosibirskega, tako da, bila to neka organizirana oprava, Anton je bil tam tudi vodja ene oprave, vsako leto hodijo nekam, smo bili bolj v ruski ekspediciji na sam Pik Lenin. Seveda, ko smo že predhodno nekaj izkušnje, so me vzeli, vsekakor pa vsaki ga ne vzamejo, tako da so me že spraševali, ki si bil, kakšne so tvoje izkušnje, kaj znaš, in potem na podlagi tega so rekli, ok, vzamemo te na vrv, Anton določa in potem sem šel za eno skupino. In potem smo normalno šli, počasi, počasi, v spodnem delu nekaj razpoke niso bile izrazite, so pa seveda bile, tako nadalje si jih videl malo bolj ugrezave. Tako da je to nekako največja zajebancija v tem delu, recimo 1000 metrov višincev samih nekih razpok. In potem naprej, tako da tu so bile potem tudi kakšne druge naveze, večinoma smo bili po 4-5 na eni vrvi, ker pač tudi nekako vredo optimalno, da se ne naprej več motamo. Tako da je bilo pestro, tukaj v tem levem delu že vidimo, tukaj se recimo preko samih razpok presu tisti dolgi snežni plaz, ki je dolg recimo 2000 metrov. In potem mi naprej nadaljujemo, pot je praktično shojena, tako da se gre cik-cak, cik-cak, treba pa nositi stvari. Mislim, tehnično bi lahko vzel tudi nosača, on gre vsaki dan gor, oziroma več njih, ampak mi smo pač nosili se svoje stvari. Rukzaki pa so, verjamte mi, kar precej težki. Jaz ne vem, koliko bi takrat rukzak težen, ampak po mojega danes več sploh dvigniti ne bi mogel.
Takrat sem bil še v dosti boljši formi, kot sem danes. Mogoče danes imam več izkušenj, takrat pa sem bil dosti boljše fizično pripravljen. To so bili nahrbtniki, nekaj jaz pravim 35 kil, ker smo mogli praktično vse imeti. Torej od spalne vreče do podloge, do šotorov, do gorilnikov, plina, tehnične opreme, tehnične lestev, potem ledeni vijaki, cepini, dereze, pas, vrvi, pomožne vrvice, karabini, pa potem še različna topla oblačila, seveda zgoraj je veliki mraz, pa potem kakšna druga, seveda hrana, ne smemo pozabiti, termosk, tako da jaz se včasih kar čudim, kako smo to lahko vse zložili in nosili. Tukaj vidimo na levi strani tako malo vrvico, ko so meni poslali opis, rekli, da na skrbi, na zahtevnejših predelih imamo fiksno vrv. In ta fiksna vrv je ta vrvica, ki praktično ni zapičena nikjer. Da sem videl, da tista fiksna vrvica ni ravno najboljša stvar, ne, se zanašati. Ampak dobro, zdaj vse vem, tukaj pridemo, obidemo ene druge, malo večje razpoke, ampak nekatere pa nas tudi čakajo. So take, da bi lahko notri eno stanovanje ali pa hišo včasih postavo. Se včasih mislim, da če notri človek pade, pade celotna naveza. Ampak dobro, to se, hvala Bogu, ni takrat nič dogajalo. Ampak so pa take zajetne razpokice, vsekakor. Tako da počasi nadaljujemo. Ti Rusi so kar hitro hodili, moram reči, da sem bil kar zadihan, so me kar odrudili. Pa tisti dan je bil tudi zelo topl dan. Praktično šli smo na 5400 metrov, pa bilo vroče košus. Tako da smazali smo vse sončno kremo, pa klobuk, pa kapa, očala, ampak bilo je pa peklensko vroče in vse te oblačile, ki smo imeli na sebi, so bila seveda odveč. Evo, še pogled nazaj. Zdaj, ko sem gledal doma fotografije, sem videl, da ta dečko praktično na razpoki stoji, ampak da takrat praktično nisem videl, sem verjetno tudi jaz tam stopil. Tako da, ko včasih doma gledaš neke fotografije, komaj vidiš, kakšna neumnost delaš, ampak takrat, ko si tistim adrenalinom pod nekim znemirjenjem, kam greš, kaj boš osvojil, pa tudi otrujenostjo, višinsko boleznjo, nekaterih stvari sploh ne vidiš. Recimo, to je bila spet ena večja razpoka, spoda je bilo čisto prazno, tako da smo bili praktično na opasti iz te smeri, da smo tam tudi vskakali. Tako da je bilo kar tak pestro na nekaterih delih. Zdaj tu pa seveda naš Anton kar malo se je najezil na tisto skupino, ki so bili tam, ki so praktično prišli čez te večje razpoke in so se razvezali. Naprej pa so seveda tudi razpoke, ne sicer tako ogromne, ampak so tiste nevidne, ki ti lahko praktično najbolj načnejo stvari. Zdaj tukaj vidimo, na nekaterih delih so tudi naredili kot lestve, pa potem ta fiksna vrvica, ki to ni, ne. In pa seveda pogled nazaj. Tukaj je bilo mogoče tisti dan malinko z več gneče, ene so šli gor, dosti je pa šlo takrat tudi proti gor, ker pač bazni tabor je odprt od 1. julija do 31. augusta in ti imaš praktično 2 meseca in če ti vzamejo prava 3 tedne, je praktično začetek augusta, tako kot sem jaz šel, praktično zadnji čas, da grete sploh na odpravo. In pa potem seveda pogled proti vrhu, treba iti proti vrhu pa seveda tu zelo desno okrog in potem grabenčko proti vrhu. Evo, še malo selfija med tem, ko smo počivali. A potem naša ekipica, ruska. Tako da, vredo dečke so bili, oni so bili res super tudi aklimatizirani, super tehnično podkovane, tako da pravim, z Antonom bi še večkrat šel, samo če bi malinko s tempom mogoče zmanjšali. Evo, to je naš Anton, šefe. In potem naprej nadaljujemo. Tukaj pa je bila praktično res sama vročina, pridemo na samo čisto belino, praktično v kotl. Evo, še pogled proti vrhu. Torej, mi nadaljujemo recimo tukaj zelo desno okrog in potem po celem grebenu pridemo nazaj. In to je tabor 2, nekje na 5400 metrih. To je en najbolj nevarnih taborov na Pik Lenino, pa verjetno tudi na splošno. Marsikdo tukaj gre po noči na WC, pa se sploh ne vrne, ker so tukaj razpoke spode.
Tako da se zna zgoditi, se tudi takrat zgodilo, da je recimo nekdo tukaj pustil šotor, šel dol v bazo in po 2 dneh gor prišel, šotor je bil v razpoki. Tukaj se razpoke spreminjajo par metrov na dan, recimo leze tisti sneg led in ti lahko prije čez par dni nazaj gor in šotor, evo, v razpoki. Tako da se dosti krat tudi zgodi, da pač marsikoga ni in potem ga zjutraj iščejo, seveda brez veze, da ga iščejo, ker Bog ve, kdaj je še recimo po noči na WC, tudi sredi belega dneva, recimo, ko vsi tako malo vegetirajo v šotoru, če te pobere, pa če se ne recimo zadereš, si v razpoki, težko kdo najde. Tako da smo se že zabavali, se moraš praktično plezalni pas imeti tudi po noči, ko greš na WC, da si z recimo cimerom navezan. Tako da je pa taka lepa točka, tukaj je bilo res v kotlu. Vroče je bilo, spalno vrečo smo potem razgrinjali na šotor, da smo lahko notri dihali. Ni bilo nekako najbolj prijetno. Tako da, kaj jedli pa smo kaj bolj travelanče pa kakšne juhice in ostale bolj hitro pripravljena hrana, ker tukaj na višini seveda težko karkoli zavre, oziroma težko karkoli skuhati. In takrat meni tisto, da tako hudo peklensko toplo vreme na 5400 mi nekako ni potegnilo. Nisem vedel točno, zakaj se gre. Zdaj vem, da če je takšno toplo vreme, da prihaja nekaj hudega, ne. Tako da to se moramo vedno zavedati v gorah, če je nekako sumljivo, čudno, toplo, vemo, da pride neko poslabšanje in to je tudi bilo dan kasneje. Tako da tisti dan smo potem nadaljevali dan kasneje proti taboru 3, na 6100 metrov, torej spodaj vidimo tabor 2 na 5400 in potem nadaljujemo naprej. Tukaj je bil prvi del, je bilo mogoče malo bolj strmo, vidimo, da se tudi fejst pogrezalo, bil moker sneg, kar za nekih 5500 metrov, 5800 metrov ni ravno značilno, ampak meni še takrat tudi ni kapnilo na glavo, da moramo samo čim prej dol iti. Tukaj pridemo malenkost na takošno uravnavo, kar je super in potem po neke take vrste uravnavi nadaljujemo. Praktično je cesta tukaj gor, tudi ni nekih razpok, vsaj vidnih, ne, tako da tukaj praktično vsak hode, nadaljuje, koliko pač lahko po njegovem tempu, koliko ima težki nahrbtnik. In potem vidite, recimo ta dečka ima čisto razpete hlače, ker ima notri bilo seveda vroče. Zdaj pa moraš pa neke stvari tudi imeti na sebi, da ne nosiš preveč. Tako da je bilo kar tako pestro, zanimivo. In potem jaz sem tu našel celo neko oazo sredi snega, ki je bilo malo kamenja in sem si malo privoščil počitka. In potem vidimo celotno špuro na tale gore levo, na vrh pik Razdelnoja, nekje tisoč, mislim 6150 približno. Tako da potem, ko pridemo čez to uravnavo, se bo še treba zadnji vzpon proti pik Razdelnoja in tam je potem praktično zadnji tabor pred samim vrhom. Ja, tabor 3 pa me je kar precej zdelo, uničil. Ta dan me je čisto, mogoče samo vročina, ki je bila, pa tudi sama višina. Jaz se takrat osebno nisem zavedal, da imam višinsko bolezen. Sam sem bil, tako da sam sebe težko tudi refleksiraš, pa tudi neizkušen seveda. In pač se je zgodilo, da recimo nisem mogel nič kaj prav piti, nič kaj jesti. Sicer sem se silo, ampak vsaki požirek recimo čaja, vsaki požirek, ne vem, juhice, vse mi je šlo gor, torej na bruhanje, ne. Tako da zdaj, ko včasih vidim, da ima nekdo kakšno višinsko bolezen, se praktično spomnim na tiste čase, ko sem jaz tudi imel višinsko bolezen, pa vem, kako se počuti. Tako da pač človek v tisti fazi sploh ni zmožen, kaj bi rekel, objektivno, racionalno razmišljati. Tako da jaz sem se vedno tudi nekako fotografiral, da sem videl, kje sem, ker sam sebe spet ne vidiš. Tako da mogoče je fajn vedno nazaj gledati. Tako da zdaj, ko gledam nazaj, sem seveda imel kar dobro višinsko bolezen, res da mi ni bilo slabo kot na bruhanje, ampak seveda človek nič kaj dosti ne pije, nič kaj dosti ne je, je seveda slaboten in brez goriva človek ne more hoditi. In seveda to smo potem začarali na krogu, ki lahko vodi v kakšno izčrpanje. Potem je bila tista noč, jaz pravim, to je bila najbolj grozna noč v mojem življenju, praktično še zdaj, ko govorim, mi gre na jok solze.
Ta bilo, veter je pihal, nenormalno. Se spomnim, ko smo bili v kakšnih hribih, pa je pihalo takrat 200 km na uro in podobno. Tukaj je pihalo 300 km na uro, sigurno, pa ne bom nič kaj pretiraval. Ne. V glavnem, šotoro drugi dan, tisti, kaj smo bili ljudje notri, so bili še šotori, vsi šotori ostali, kaj so bili postavljeni, pa ne glede na to, kako so bili fiksirani, vse jih je razsrgalo, odneslo. Mi smo takrat pač šli drugi dan normalno dol, tudi kaj se tiče velika aklimatizacije, je bilo to čisto dovolj, oziroma še celo preveč. Da tista noč je bila pa takšna, da veter pihal, da mi je ta višinski šotor, ko sem recimo ležal na hrbtu, mi je višinski šotor se tako zravnal, da sem se recimo s šotorom nosil zadevo. To pomeni, da je bil sam višinski šotor ploščat. To se jaz ne morem povedati, kakšno je bilo. Seveda, ko si sam, tudi imaš mogoče malo takšna manj prijetna razmišljanja, takrat sem se tudi mislil, kaj je to meni sploh treba. Nisem vedel točno, kaj ne naredim, ali naj se kar oblečem, obujem, pa da če bom šotorom poletel, da vun skočim, ali naj kar zdaj vun skočim. Glavnem, tista noč je bila kar verjetno ena najtežjih osebnih za sebe, kar je tudi mogoče znak, da ni najbolj smiselno iti na neke takšne vrhove sam, ker te pač lahko tudi takšne stvari stane. Drugi dan pa potem seveda se stop, če se razdelna mimo enega šotora, pa potem se stop proti doline, to je recimo pogled proti samemu Leninu. Zdaj, drugi dan je bil precej lep dan, kaj pa bilo po noči, to pa bilo res tako fajn je bilo, no. Mislim, kar hudo. In potem nadaljujem dol proti taboru 2, to je na 5400, in potem pri tem taboru 2 spet gledam, iščem, če bo kdo šel dol, pa potem doben ni še dol, ne. Mi je bilo tako malo čudno. In pač na koncu sem se odločil, kako se ne bi smel odločiti, da bom šel kar sam dol, ne. Med vsemi temi razpokami. Zdaj, srečno se je končalo, seveda pa je bila to ena velika neumnost, tako da tega ne počnite sami. Vedno treba iti navezan čez ledenik. To je bilo pač 10 let nazaj, ko še nisem imel toliko mogoče izkušen, pa tudi takrat je na samo oceno tveganja vplivala močna višinska bolezen, ki mi je čisto razum praktično uničila. In potem naravno še počasne manjše razpokice in potem naprej čez manjše razpokice in v bazni tabor. Tukaj smo potem srečali tudi različne druge skupinice iz naše agencije, tudi smo seveda, če je kdo recimo šel domov, smo se vedno slikali, tako kao prava odprava, čeprav mogoče nismo bili preveč skupaj. Potem je bil dan malo tudi kakšnih 2 dni, 3 dni, da se malo človek spočine, tak je bil plan. V tistem času je bilo tudi spet malenko slabše vreme, tudi ker je pač snežilo, je prihajalo tudi takih snežnih plazov, ki so bili spet po par kilometr dolgi, da je bobnelo seveda face. To je recimo pogled iz samega baznega tabora, torej na pesko, ampak je bilo pa prijetno, zdaj vidim spalno vrečo zgore sušim, seveda se hitro stvari med samim sponom namočijo, razmočijo. In potem v sami kuhne, desna je bahadir, torej kuhar, in potem levo pa vidimo tega dečka, ki sedi, pa v kratkih hlačah. To pomeni, človek ne ve točno, kaj se ne predstavlja. Vidimo kuharja v puhovki, vidimo pa njega v kratkih hlačah. To je en dečko, ki v bistvu vsaki dan hodi gor na razdelna, včasih tudi na vrh. In on gre recimo smučami, tudi stvari gor nosi, ker je kot čerpa. In potem recimo od smuča dol in ponavadi, ko se jaz praktično komaj zbudim, recimo ob 9, ko sem imel prost dan, je on že prišel nazaj v bazo na zajtrk. To pomeni, on gre prek zajtrkom recimo na 6000 metrov, stvari dostavi, ali pa gre tudi čisto sam, pa potem od smuča dol. Tudi smuče so na takšnem ledeniku tudi nekako dosti boljše pred kakšnim padcem v razpoko. In potem je bil tudi kakšen dan, ki je bil res praktično brez oblačka, tako da se je sam vrh Lenina videl, pa potem seveda morena pred njim,
Teda, ko gremo na sam naskok na vrh, moramo prvo hoditi kakšno uro ali pa uro in pol, odvisno kje ste, do samega ledenika, lahko potem začnete sploh se spenjati. Potem sem nadaljeval proti doline, torej proti dobrih 3000 metrov, torej da sem prišel malo na zeleno. Tako je tudi pravijo, da je nekako tudi najboljše, da se človek malo bolj nadiha, da je tudi regeneracija boljša. Je pa bilo tudi tukaj ogromno tega helikopterskega prevoza v samo bazo, ker ljudje praktično poprečno takrat, jaz, kaj sem bil, bi verjetno rekel, da je recimo eden na dan takrat umrl tisto sezono, kaj sem jaz bil, tisti dni, šotar je praktično vsaki dan hodil po truple. Zdaj, ali je kdo kaj zmrznil, pa so ga mogli baljati, ali je večinoma pa so bili takšni, da so padli v razpoko. Tako da vsakeč, ko je helikopter šel štarto, ki bi vedno tukaj parkiran, smo vedeli, aha, nekdo je recimo padel v razpoko ali pa kakorkoli še enega, niso praktično živega ali pa recimo samo poškodovanega dol pripeljali. Tako da je ta helikopter kar tako malo neprijetno funkcijo, tako da se je bilo kar tako malo za zamisliti, ne, kaj sem jaz recimo kakaj dan, dva prej počel. Potem seveda imel sem tudi dobro družbo, eno Poljakinjo, ki je bila takrat tudi z enim gorskim vodnikom na levi, je bila takrat na samem, kaj bi rekel, na sami odpravi, ampak nekako tudi je rekla, da je to, da več ne bo šla, tako da jaz sem recimo njen šotor gor v višinskih taborih koristil, ki ga je že imela postavljenega, pa je rekla, jaz ga bom pustila, ker ne bom več šla gor, tudi tisti vodnik je rekel, da ne bo šel. Ta desna pa je bila ena punca z Mačarske, ki je v bistvu spremljala svojega fanta na sam pik Lenin. Fant je imel seveda velike ambicije, mlad dečko, takrat ko jaz. Ona pa pač ni bila, ne? Ona pač bila ljubiteljica, tak, narave, normalna, ampak ne nekega snega, leda. Tako da je pač ona ga bolj dole čakala, se družila z ostalimi, ki smo pač gor pa dol hodili. In je pač to. Zdaj, ko je bila ta zgodba, je tudi naš kuhar mi pač poveda eno drugo zgodbo, ko je bila pa resnična, da je prišla ena punca s svojim dečkom, tako kot ta Mađarka, na odpravo. Tip je pač šel na pik Lenin, ko je prišel nazaj do zvrha, je punca šla z drugim domov. Ne? Tako da je tudi mogoče bilo katastrofalno. Evo, otroci se igrajo že valme in potem seveda še spodnji bazni tabor in pogled proti vrhu. Takrat je bilo lepo vreme in potem smo seveda čakali, da bi bilo recimo vsaj 3 dni, 4 dni lepega vremena. Zdaj po napovedi ni bilo sodeč nič. Je bilo mogoče 2 dni recimo lepega vremena, potem pa spet kak je dan samega sneženja, pa potem spet kak je dan lepega ali pa dva, potem je spet plazovi problem. Tako da nekega lepe obetavne napovedi ni bilo. Ne. Zato sem jaz tudi bil dlje časa tukaj v spodnji bazi, da je tudi bilo dosti boljše, dosti bolj udobno, kot pa v zgornji bazi. Tukaj smo imeli neko skupinsko fotografijo v tistem času, ko smo bili tam. To nas je bilo recimo največ, na koncu še nas je bilo ful manj. In zdaj recimo v tistem času, ko sem jaz bil tam, so v bistvu samo 3 prišli na vrh, kar mi je že bilo ono, aha, ok, toliko gneča na gori, pa samo 3 pride na vrh. In potem seveda gremo proti gor, proti samemu, proti nadaljevanju, torej da grem spet nazaj do tabora 1, pridem sem, tista punca Mađarka je imela seveda tukaj fanta in ta bil njen fant, ki je pač tukaj bil, ona mi je recimo neko pismo napisala za njega, jaz pa sem pač njemu pismo dal, sem ga slikal in potem je on meni eno pismo za njo napisal, če bi recimo njo prej videl, da pač nje pismo predam, tako da imam tudi poštne storitve na višini. Tako da recimo ta dečka imel pa še dodatno smolo, recimo enkrat je šel gor, recimo s šotorom, pa prišel gor, pa je spal, pa je recimo podlogo ali spalko, mislim, spalko je pozabo v spodnem taboru. To pomeni, je prišel gor na 5400 na sneg, brez spalke. Res, da pač neko bivak vrečo imel, pa se nekako zadeko, seveda po tisti noči ni več nič mogel in je prišel nazaj. Drugič je spalko vzel, je prišel gor in ima praktično to na urje, ki sem, katerem sem jaz govoril, ima šotor odnesla in bi brez šotora. In je potem, kak je bil gor, je pač malo švinglo,
in je pač pogledal, če kak je šotor fraj, in je potem v enem tujem šotoru spal. Da ga je imel spet malo zoperno. Ne? In je potem spela bil brez šotora in je mogel spet priti dol. Tako da je imel kar precej smole, neka gora mu ni bila usvojena. Seveda zgornja tavora smo tudi videli kakšne malo bolj smešne, ampak zelo resnične napise, da pač ne smemo lulati kakrat pri šotori, zato so tudi namenjene WC-ji, takrat je bila 50 evrov kazna, zdaj je sigurno že precej višja. In takrat je bilo tudi spet slabo vreme. Jaz sem takrat, ko sem bil v zgornji bazi, so rekli Izidor brez veze, ker prihaja drugi dan na urje. In seveda, jaz sem šel takrat dol, sem rekel ok. Tako to so bili še časi, ko ni bilo tak interneta, pa Wi-Fi-ja v taborih, pa tudi telefonov nismo imeli takšnih, mislim čest navadne, da se lahko SMS poslal, ampak tudi signala ni bilo, da bi zdaj tak preveril, tako danes. Ne? Da tam si mogel domačina malo spraševati, kakšno bo vreme. In potem recimo dol na 3000 metrih je bilo recimo vreme takšno. Drugi dan, ko se zbudiš, ono, ploh ne veš in po noči mi spimo, sicer nekaj smo videli, da padalo večer, ampak tak, vsaki dan nekaj malo pada. In seveda, ko sneg padal, nismo imeli občutka in zjutraj pride je skrbnik tabora in zametilo nam čisti šotore. In seveda, ko smo videli, da odpremo ven, seveda sneg se v šotor nosipa, ono, wow, kaj za to. Seveda smo bili malo presenečeni, da spodaj, mislim, verjeli smo, da bo gore padavine, ampak ne pa, da bo spodaj snežilo. Mislili smo, da bo pač malo deževalo, tako kot je recimo prej popoldan, ne pa da bo še snežilo. Potem pa seveda malo trebalo pogledati se, kako zgledamo v ogledalo. Potem tisti dan smo malo tisti sneg metali, naslednji dan smo imeli koline, da smo imeli malo mesa, da smo pa tudi seveda sveži kruh smo spekli, ker to je seveda nekaj najboljšega, med domač kruh, domače meso, hrana je seveda bolj taka ruska, domača. Krompir, to je seveda kartoška, zelenjava, meso, tako da je bilo vsega svašta, juha, boršt večinoma. In pa potem pogled naslednji dan proti vrhu, spet so takrat rekli, da ne bo niti 3 dni lepega vremena, da ti se dan je tam bilo nesmiselno iti gor. Recimo, če bi šel proti gori, potem bi imel samo recimo 2 dni še za sam spon, več kot 3 dni pa recimo ni bilo, 3 dni sploh ni bilo neke okna, tako da sem potem nekako tudi samo obupal, pa glede na to, da sem imel malo slabšo psihološko izkušnjo iz gore iz 6100, me nekako tudi sama gora več ni mikala. Da sem rekel, pač bomo že enkrat drugič, ne, če bomo. To smo še potem bili tisti, ki smo zapuščali bazne tabor čisto na koncu, konca avgusta. Recimo ob meni je Vadim, on je drugače tudi Rus, ki zdaj v Kanadi živi. On je sem prišel že 3-krat in 3-krat mu ni uspelo priti na vrh. Za razliko, on recimo na Denali pa hodi vsako leto. Mislim, on je bil takrat nekje 6-krat že na Denalijo, torej najvišji vrh Severne Amerike. Recimo na Peak Lenin pa mu nekak ne uspeva, vedno so neki čudni pogoji. Ne? Tu v sredini se je naš Bahadir, ki je skrbel za naše želočke. Res dobro, kadarkoli si prišel tja, si lačen, ja, ok, vredo bomo nekaj naredili. Pa če ne druga, je naredil pomfri ali pa palačinke ali pa plus tega, da smo imeli normalno 3 obroke na dan. Zdaj, vodja tabora in potem ta mladi dečko, pa seveda fant od te mlade punce. Da potem še zadnji vtisi od samega baznega tabora. Tega na koncu sem prišel praktično do 6100, približno 6200 metrov. Tako da jaz pravim, da gora bo počakala, ampak naslednjič pa malo drugačnem stilu. Preden bomo šli še enkrat, ja, bo še veda kakaj druga gora prej na vrsti. In potem povratek v sam Oš, ko sem rekel, tak bolj tradicionalen način mesta. Seveda malo, tudi malo večje razprostreno in tudi 40 stopinj v poletnem času. Tako da malo raziskovanje mesta, sprehoda po okolici in potem povratek v Biškek, torej na sever, v glavno mesto. In potem, ko pridem tja v en hostel, pa srečam isto punco, ki smo v baznem taboru bili. Ne?
Mi smo bili sicer takrat na maile, smo se izmenjali, takrat še ni bilo Wi-Fi-ja, ni bilo nekih Viberov, WhatsAppov, mogoče je bilo, ampak mi še takrat tega nismo koristili. In smo pač preko maila se šel v neko internet shop, se tam kakšen mail poslal, ti ne vem, tiste pol ure, uro, kaj si bil tam, kaj si plačal, in si potem to, ne, in potem se šel spet čez kakšen dan, dva v tisti internet kafe, da se recimo tisto uro računalnika interneta se plače in takrat pridemo tja in se vidim, aha, sve se sploh naravimo dopisovati, ne. In smo se odločili, da gremo v Ala Arča, to je pač tukaj pri Biškeku, najbližji nacionalni park, tudi Visoke gore. In potem, ko smo bila tam navajena iz snega, skal, smo rekli, ni zdaj, pa tudi na travi spala. In smo danes, ko tu sredi trave, samo podloga, spalka, pa smo prenočila, naslednji dan pa nekako nadaljevala proti sami Ali Arči, proti alpinističnem raju, tu gor je ogromno smeri, ogromno teh alpinističnih smeri. Ko smo prišla pa sem, pa koča, seveda mi smo navajeni, da v kočah, seveda ona je bila s Poljska, jaz sem bil Slovenec, v vseh kočah je seveda nekaj za jesti, nekaj za pit, šotor smo imela svoj, pa potem pridemo sem, smo rekla, kdaj se da kaj za jesti dobiti, seveda on je rekel, da ni, ne, ne tu. Seveda, mi da smo bila šokirana, ker mi dva nismo imela dobene hrane zdravne, razen nekaj, pač neke kekse, čokoladice, kaj bi mišljeno za priboljške. In smo praktično par dni potem stradala tukaj na gore, nismo imela več preveč niti same energije. Ampak dobro, par dni smo še potem preživela, potem smo še samo malo pospela v eno vrho, Piko Čitelj, da smo naredila tudi mogoče eno bolj ogledno turo, ampak smo potem videla, da nama že zelo zmanjkuje same energije in pa pogled seveda poti nazaj, poti sestopanju in potem zapuščamo samo dolino Ala Arča in se vračamo v Biškek. V Biškeku pa sem tudi spoznal več različnih domačinov. Bila je ena domačinka, ki je praktično imela veze z različnimi tujci in je rekla, veš, zdaj gremo en dan na neko pijačo, druženje, seveda mi se tisti dan družimo in se potem zmenimo, aha, drugi dan pa gremo na Songkul, še v bistvu ta Kirgizika, ki je iz Biškeka, ni bila tukaj. Songkul pa je zaro na 3000 metrov, malenkost južna je od Biškeka, tako, simpatično, jaz pravim, da je to raj na zemlji. Praktično že ona ni vedela, kako se do tja pride, da smo jaz, pa potem še bila samo ena Nemka, zdrave in smo bili praktično samo trije. In smo šli malo tudi okrog na sprehod, on je zdaj seveda brez vsega, jaz pa seveda sem navajen za hrbtnikom in hvala Bogu, da sem ga imel, ker tukaj te razdalje so zelo varljive, zgleda, da boš tja en, dva, tri prišel, pa ni tako, da smo imel ruzak z hrano pijačo, tako da smo lepo bili zelo veseli. Ko smo dobili kaj za pit, za jest, nekje daleč od jezera, zdaj se recimo vidi približno, da je bilo res daleč, pa še dlje je, kot sam zgleda, recimo nekih jurt čisto od jezera jih ne vidite. Je pa bilo tudi tako, da recimo od zadnjega naselja, ki je neka civilizacija do sem, je vožnja recimo ene 3-4 ure, recimo od tega 3 urce ali pa nekaj takega, pa samo je makadamo. In je bilo sploh težko nekega taksista dobiti, oziroma nekoga, ki bi nas sem peljal. Teda na koncu smo res dobro shandlali, ampak ko smo videli tisto cesto, ki sem pelje, mi je bilo že kar žal, da smo mu samo tako malo dali. Seveda tip nas vseh se ni vračal, ampak nas je kar tu počakal. Rekel, kako dolgo bote, bote. Seveda bi se dosti več škode na avto naredil, da gre tja pa nazaj, pa goriva, kot pa da samo tu nas počaka dan, dva, kakorkoli mi bi bili tukaj. Bili so pa tukaj res gostoljubni domačine, pripravili so nam različne dobre jedi, so videli, da smo bili z samimi domačini tam, da nismo bili kot turisti in je bilo izjemno. Mislim, prašali so nas, če bomo ribe jezerske jedli in seveda so nam ribe pripravili. To je bilo hrane vsega in svašta. Mislim, pripravili so nam za domov pijače, še večer pri večeri je še lastnica prinesla liter vodke. Mislim, tako, zelo gostoljubno je bilo, no. Tako da tam moramo se tudi malo zahvaliti, da smo bili poleg samih domačinov. In potem še eni zadnjih pogledov v Kirgiziji, ko gremo proti jurte. Zdaj, mogoče ta zadnji del Kirgizije je bil malo bolj sproščujoč, medtem, ko tisti prvi del sem spon piklinjena, pa me je osebno malo tudi psihološko
kako bi rekel, tudi uničil. Potem še par mesecev sem še bil tako malo bolj razdražljiv, mogoče, ampak to kasneje komaj človek začne študirati. Tako da, no, zgodbe nikoli se ne odpravljajo na takšno zgodbo, kot je Pik Lenin sam, vedno z nekom, pa še mogoče nekom, ki je malenkost bolj izkušen. Tako da se vidimo v Kirgiziji in se vidimo na pravi Pik Lenin, ko boste za. Teda, če ima kdo kakšno vprašanje, mi lahko pustite v komentarju, seveda se bomo hitro odgovorili. Če pa koga zanima spon na Pik Lenin, seveda organiziramo tudi mi preko te iste lokalne agencije, ki jih najbolj poznamo, same spone, torej logistiko, torej tako kot sem jaz imel, torej prevoze, prehrana in podobno. Lahko pa se tudi organizira z lokalnim gorskim vodnikom, ker lokalci so pa vedno najboljši vodniki za takšne spone, ki najbolj poznajo celotne razmere. Kajti slovenski gorski vodnik, seveda, če se seli, torej gre iz različne lokacije na lokacijo, ne more poznati, kakšno bo točno na Pik Leninu, kot pa tisti, ki je bil pred 2 tednoma na vrhu. Tako da hvala lepa za pozornost, pa se vidimo prihodnjič.